Tisti listi in zvočniki, ki ste jih dobili na sedežu, niso kar tako, ne? Ampak so zato, ker včasih je težko postaviti neko vprašanje, pa se radi skrijemo za listkom. Vsekakor pa odpiram diskusijo in prosim, če ima kdo za vprašati, mi pa še do njega dala mikrofon, drugače pa lahko tudi listke pobiram. Ja, ste opazili, da jaz nisem hotel proizvajati ne vem kakva vprašanja, ampak šlo mi je za odpiranje, da se čim več problemov postavi kot debate možnih. Ne? To ne pomeni, da zdaj, da je treba obravnavati to, kar če sem jaz zdaj tukaj, kot zdaj pa on ve odgovor. Nič jaz dejem, jaz samo mislim in je pa drži, ja, da mislim brez milosti. Ne pa, ne tiste predstavke, zdaj pa jaz ne vem, on pa bo povedal. Ne, raje bi slišal eno debato, seveda najbolj hvaležen pa bil kritikam, koliko stejše, toliko boljše za tistega, ki mu gre za mišljenje in razumevanje. Se bom. Kritika. Hvala. Ste rekel, da svet ni v krizi, da Kitajska ni v krizi. Pa prosim, če lahko poveste, kaj to pomeni, da ni v krizi, ker meni se zdi, da je Kitajska vse, kar se okoljskega vidika, stanja narave tiče, da je to kriza. Hvala. Ta glavna kritika grške demokracije ponavadi gre iz smeri, da so Grki imeli demokracijo, ampak da so ženske bile izključene iz demokracije. Tako danes kritiziramo Grke. To je tipična ameriška kritika. Ne obladamo pa podatka, da so se ponavadi Grkinje poročale, ko so imela 14 let, so njihovi možje pa ponavadi imeli med 30 pa 45. Tega ne vemo. Zdaj pa vi, bom prišel na Kitajsko. Skušam razbijati širše formativne okvire, ki jih televizija oblikuje. Zdaj pa vi mene sprašujete, da je tam ekološka kriza. Iz katere perspektive to govorite? Pred Los Angelesa? Hollywooda, Pariza? Manchestra? Barcelone? Manchestra iz 1790, 830, 870. Razumete, kakve parametre, kakve metre je za meri Kitajce? Ja, rekel sem, da ni v krizi in da ne govorimo o krizi. Jaz govorim raje o depresiji. Ko govorimo o krizi danes, potem smo in depresiji, potem smo ponavadi v ekonomskem diskurzu. Ko smo v ekonomskem diskurzu, potem govorimo gospodarsko. Ko govorimo gospodarsko, potem pa tu ni nobenega dvoma. Kitajska ni v krizi. Ta tip argumenta približno pravi to. Mi, zahodnjaki, smo v krizi. Ampak tudi celi svet je v krizi. Mi, zahodnjaki, smo v krizi. Ampak imamo čiste industrije. Razumete? Ne, bom naprej razvijal. Argument ekologije je en tip argumenta. Argument ekonomije je drugi tip argumenta. Če hočete ekonomsko argumentiramo in jaz govorim, da se v glavne na te načine danes argumentira. Če pa upeljete ekološki argument, potem pa to druga debata. A hočete, da gremo v to debato in da v imenu in domnevam, da je to tisto, kar bi vi rada povedali. V imenu ekologije, kaj bomo rekli, da imamo pravico ustaviti industrializacijo, ekonomski razvoj Kitajske, ker se sicer bo učinek toplotne grede razširil in vsa zemlja bo šla po gobe. A je to ta tip argumenta?
Katere države niso podpisale Kjotskega sporazuma? Tu je več stvari, skratka, za vas pa prosim, da mi specificirate in da se odločite, o čem da hočete govorimo, če hočete da govorimo. Če hočete, da o vsem govorimo, potem jaz tega ne znam, ker v tem primeru ne bomo nič povedali. Če se pa lahko osredotočimo, potem pa bom sprejel. Jaz sem se obesla na ta stavek, ne? Da ni v krizi. Ne? Kriza je pa, kaj je to kriza? Lahko pogledaš z več strani, vi ste pač govoril o ekonomski krizi. Ne, ne. Jaz sem rekel, da mediji množičnega poneumljanja govorijo, zdaj pa bom izostril zadevo. Ja. Jezik ekonomskega fundamentalizma. In da znotraj tega se nenehno govori o zadevah, ko so razvoj in tako naprej, ki pridejo do učinkovitosti in dodane vrednosti. To je tisti dominantni diskurs. Jaz sem ga pa probal postaviti pod vprašaj zelo, zelo banalno na terenu ekonomije. In sem rekel, če hočete že ta tip argumenta, potem se da empirično pokazati, da Kitajska, ekonomsko gledano, ni v krizi, pač pa je v prosperiteti. To ne pomeni, da bo čez leto dni, čez pet let isto. Najverjetneje bomo tudi zasledili takšen ali pa drugačen slowdown. Vi ste pa zdaj pripeljali noter drugi tip argumenta, druge parametne jezikovne igre, prvo si jaz sem pravi, če hočete, da o vsem govorimo, jaz tega ne obvladim. Če hočete, da govorimo na terenu ekologije, sprejmem. Se razumeva? Ja, strinjam se, tisto, ko govorimo o ekologiji, je treba, so podobne druge stvari, zato sem začel s tisto Grčijo in vprašanjem enakosti žensk. Ne? Treba je marsikaj vedeti, da bi se tehtno začelo govoriti. Z ekonomskim argumentom priješ do nekih določenih točk, naprej ne moreš. Z ekološkim pa ravno tako. Morate pa vedeti to, da ekološki argument ni neutralen argument. To je argument poznega zahoda, današnjega zahoda, ki so ga razvila gibanja približno od 70-ih naprej. Če absolutizirate ta pogled, boste prišli do takih pa takih pozicij. Jaz nemam nič proti tem. Še najmanj pa, da bi bil anti-ekološki. Ampak hočem reči, da če hočemo razumeti zadeve, da se pač moramo na nek način odločiti tukaj, v katerih ravnek bomo govorili. Če hočemo o ekologiji se pogovarjati, se vprašam. Sam se ga ima v meni. Mogoče bi malo razširili, da v trajnost, da bomo imeli ekologijo in gospodarstvo in drugi. Da potem dejansko, kaj je kriza ali pa ni kriza. Kdo je v krizi, pa ni v krizi. Mogoče bi samo specificiral bolj podobno, kaj je kriza. Potem je mogoče bolj jasno. A resno hočete poslušati? To so take specialistične teme, da se bavite, da boste mogli slediti. Ok, v treh stavkih. Prve forme krize se pojavijo v pomenu označevanja in uporabe besede med egipčanskimi zdravniki. Zdravniki v tradicionalnem drevnem Egiptu uporabljajo besedo kriza za označevanje tiste točke v življenju organizma, na kateri se odloča med življenjem in smrtjo. Se pravi, zdravnik, ko gleda zdravi nek organizem, človeški ali pa živalski, so mi tudi živi na zdravnike, potem za besedo kriza pomeni in njegovem konceptu kriza pomeni, da je to tista točka v njegovi bolezni njegovega organizma, ki ga zdravi, ki se odloča, ali bo ta organizem preživel ali pa ne. Grška raba besede kriza gre iz njihovega glagola kriteuo. Krizis, krites, he krites v grščini pomeni sodnik, razsodnik. Kriteuo pomeni sodim, razsojam. To zdaj ima pravne konotacije. Ko mi govorimo o krizah danes, mi govorimo rečem čisto direktno in smo v totalnih metaforah in analogijah, ki so jih oblikovali ekonomisti
poznega 18. in 19. stoletja, predvsem pa ljudi okrog Smitha in Ricarda, to pomeni škotski razsvetljenci, ki je uporabljal besedo kriza približno na naslednji način. Družba je razumljena kot v bistvu ekonomija. Ekonomija je razumljena kot v bistvu proizvajanje bogatstva narodov. Ko se zgodi nekaj takega, da se to proizvajanje bogatstva zafecla, pol se pa reče, da je v krizi. Zato, ker se družba razume kot organizem. Se pravi, družba ni razumljena kot ljudje, spopadi med njimi in tako naprej, pač pa kot en organizem, ki funkcionira in ga ekonomist zdravi kot zdravnik v tradicionalnem Egiptu. Ko danes rečemo kriza, na podobni način razmišljamo. Samo da govorimo o celem kapitalizmu danes, ne samo o posamični družbi. In pa rečemo, zdaj kapitalizem globalno v krizi, potem je pa ne vem kaj in se bo pa uspel in v tem smislu. A je zadošla ta specifikacija, ampak jaz nemam čuta, da bi karkoli, kamorkoli se premaknili zdaj s pomočjo tega pojasnjevanja. In mislim, da sploh ne gre za to. Zato se bom vrnil na trajnostni razvoj. Jaz mislim, da je trajnostni razvoj bullshit. Zabravo to utemeljim. Trajnostni razvoj je kapitalistična obljuba. Nemogočega v pomenu, da bomo napredovali, da se bomo razvijali in da krati to ne bomo počeli na račun narave. To ne gre. Ko govorimo in smo v paradigmah in tu bi bilo treba usekati, pa to si ne upamo narediti. Tisto, kar bi bilo treba začeti resno misliti, vprašanje paradigme razvoja in napredka. Jaz domnevam, da ste vi toliko deležni besed razvoja in napredek, da izmen razvoja in napredka sploh ne morete misliti svojo eksistenco in obstoj. Ker je to nekaj naravnega, a ne? Ne, ne, to ni nič naravnega. To je nekaj, kar se je začelo oblikovati še posebej intenzivno tam nekaj od 16. 17. stoletja v Zahodnji Evropi. To pomeni v protestantski Evropi, najprej na načine krematistike, trgovine, denarništva na Nizozemskem, nato pa na način industrijske revolucije na področju današnje Škotske in Severne Anglije. Od takrat imamo prijemljive zadeve napredka. Ideološko, v smislu teorij napredka in razvoja, pa kako stoletje prej. Grki ne poznajo napredka. Razvoja. Ma Rimljani tudi ne, ma srednji vek tudi ne. In v zvezi z razvojem in napredkom bi bilo treba vsaj upoštevati tole, da zadnjih 300-400 let je bilo dovolj, da zahodna civilizacija, samo zahodna civilizacija, predvsem velike kolonialne sile, dobesedno uničijo zemljo. In ko nam danes ponujajo trajnostni razvoj, pravijo, mi bomo še naprej. Ampak ne bomo tako grdoleč, ampak bar bolj nežno. In potem se pa pojavijo Kitajci pa reči, a mi bi tudi se razvijali. Potem prijo Brazilci, a mi bi se tudi razvijali. A ne, ne, zdaj se pa bomo trajnostno razvijali. V tem smislu mislim, da je trajnostni razvoj ideologija, v smislu post-ideologije današnje dobe, ki jo treba zelo, zelo resno, resno jemati. In ne kar tako past na finto. Jaz mislim, da misliti današnjo dobo, pomeni predvsem zmoč misli napredek in razvoj v pomenu dobesedno bojevanja za nekaj takega, kot je, koliko se le da ustavitev zadeve. Ali pa če te rečem drugače. Ne? Stališče natalitete je jasno, da Zahod ne bo ekspandiral. Za koga se bo razvijal? Za tisti 1%? Kaj pa teh 99%? A je res treba pasti na finto, da moramo čim več proizvajati, da bomo čim več delili. To je tipična ideološka zagata, ki se rešuje takole. Ne gre za to, da mi premalo proizvajamo. Mi preveč proizvajamo. Ne gre za to, da smo mi premalo proizvedli. Mi smo preveč proizvedli. Gre za to, kar je preveč proizvedeno, da drugače razdelimo. Zadeva je zelo preprosta. Prosta kot pasiv. Se pravi,
Če 99% ljudi ima 5% vsega, 1% pa 95%, to se pa ve, kje je treba vzeti. In točno to je treba vzeti. Zakaj se temu treba izogibati? In zakaj treba še naprej jemati naravi? Zakaj treba še naprej proizvajati? Zato, ker smo premalo proizvedli. Halo? Predpostavka, da bi prišli ven iz tega, v čemer smo, je v končni inštanci jezikovna. In sicer v naslednjem pomenu besede. Zapustiti bo treba načine ekonomskega blebetanja, ekonomske fundamentalizme in načine čvekanja o trgu, o bogatstvu, o napredku, o razvoju, o obljubljeni deželi razvitosti in vso to neskončno mitologijo, v katero smo se ujeli. Zapustiti te temeljne jezikovne igre, načine percipiranja, razumevanja, je tisto, kar čaka generacije, ki so pred nami. V tem smislu jaz mislim, da so generacije, ki so se potegnile v intimo, v anonimnost, ki nočejo več z nami funkcionirati, ki se nočejo z nami več pogovarjati, ki nočejo več hoditi na volitve, ki ne gledajo več televizije in ki ne dajo 5 fičnikov za to, kar se dogaja, mislim, da one začenjajo štekati. Nisem rekel, da so preštekali, ampak da začenjajo štekati. To pomeni, da se negativno, pa lahko bi se morda rekel, če pa mislim, da je to poniževalno, instinktivno upirajo in vsaj rečejo, ma nočem jaz biti tukaj zombi, ki ga bo nekdo vlekel tako, kot se mu zljubi. Za razliko od najstarejših, še posebej, če smo bili vzgojeni v socializmu, zlahka nas kupiš, recimo s takimi stavki, kot so. Polna zaposlenost, razvoj, ne znam, bo to pripeljalo do vica in bom sklenil, svakog dana sve više napredujem v svakom pogledu. In potem se ukrcamo na to, pa mislim, gremo napredovati, in pa, ja, kam pa, kam napredujete, kam bomo prišli? Ja, gore, ti tipi razsvetljenskega, ti tipi govorjenja, 17. 18. stoletja so v temelju krščanski stavki izrečeni iznotraj znanstvenih paradigm. To je nadaljevanje krščanstva z drugimi sredstvi. Sem, da krščanstvo je hodilo onstran in je to vse skupaj nameščalo po smrti. Med te kopa razsvetljenstvo in podobne paradigme od renašimenta naprej pravzaprav. Hočejo delati raj na zemlji. Eni in drugi pa delajo raj. A mislite, da je slučajno, da nastane peklo? Ne, to ni slučajno. In če vi v tem koncu ne razumete, kaj je peklo, ko ste imeli soško fronto, pa ne, kje bodo poštegali to? V tem smislu, skratka, mi nimamo opravka z majhnimi problemi, pač pa z velikanskimi, tako rekoč, največjimi možnimi problemi. In bodi si, da usekaš v revolucijo, v pomenu, da bomo proizvali, revolucionirali produkcijske sile, ali pa da bomo delali družbeno revolucijo in tako naprej, v obeh primerih smo na paradigmi razvoja in napredka. Zakaj se pa bojimo ustaviti? Kaj bi bilo narobe, če bi se ustavili? Kaj je bistvo besede, kot je štrajk? Bistvo besede štrajk je ustavitev. To je presekati neke procese in izreči zelo banalni stavek, ki se glasi dost mam. Ampak zdaj pa, če rečeš dost mamo, potem pa bomo še bolj noreli potem, mi se nič naredil s tistim dost mamo. Skratka, kako če bi se mi zakonjaki ustavili? Pa malo dobro pogledali, pa se nam nikamor ne bi nudilo. Pa bi mi malo zares pogledali pod prstmi temu, kar se govori po televiziji, pa kak počne ta stranka, pa umna stranka, pa umnem parlamentu in tako naprej. Kaj? Zakaj pa to ne bi bilo vredno? Glejte, kaj se je odprlo tukaj. Mariborčankam in Mariborčanom je lansko leto, pred lanskom in lanskim letom, uspelo nekaj popolnoma novega političnega postaviti.
predvsem je šlo za mlado generacijo, ampak tudi starejši so bili zdravi, da ne bomo krivični tukaj. In to je tista točka, ki so našli skupni jezik. To skupni jezik bilo politično delovanje na ulicah. Zato ker je jasno, da drugih prostorov za politično delovanje ni. Parlament je samo muzej in hram. V muzejih in hramih ni življenja, tam se čuvajo mrtve relikvije. In kljub temu, da so to naredili, potem imate cele bande, tisti, ki gre to kapitalizirati in zdaj so šli stranko narediti. Češ, zdaj mi bomo pokazali, kaj je prava stranka. Skratka, ničesar niso razumeli od tistega, kar se je pred danskim in danskim dogajal. Zakaj? Ker so spet so padli na finto razvoja in napredka. Oni bodo razvijali. Oni bodo napredovali. Oni bodo avangarda. In mi jih bomo sledili. Najemni bogati. To oni lahko prodajajo samo starejšim generacijam, ki še niso prišli k sebi. Mladi tega ne morejo več prodati, zato ker mlajši tega ne kupijo več. V tem smislu mislim, da so mladi, poleg tistega, kar sem prej govoril, vršanje izolacije, da so se zaprli v intimo, anonimnost in tako naprej. Jaz mislim, da umačkeno, kar se razumeva in tiče tega, kar je danes in tukaj, umačkeno boljše položaje, kot so starejši. Starejši so veliko bolj naivni in veliko lažje jih televizija. Ne bom rekel kupiti, ker tukaj ne gre za kupovanje. Televizija ne kupuje. Televizija prodaja, dejansko pa televizija podkupuje. S tem, da proizvaja takšne ali pa drugačne, želje. Evo, jaz mislim, da je boljše, da gremo po tej poti, kot da se lotimo krize, ker s krizo ne bomo nikamor prišli. Trajnostni razvoj pa mislim, da je, kako hočete, da razmišljam iz pozicije trojancev. Trajnostni razvoj je trojanski konj. Tam, da ga ni, meni ljubi Odisej omislo, pač pa menedžerski ideologi so si ga omislili. Ne kupim. Zdaj, v bistvu meni se zdi, da različno interpretiramo. A ne, že Hammurabi je rekel urediti besede, lihko, kar se ekologija, ne vem, okoljevarstvo, zdaj trajnostni razvoj, je postalo deklica za vse in ko se je ekonomija zdrava dotaknila, dejansko noben več, tako bom rekla. Ne verjame, mogoče tistmu, kar je bilo mišljeno v prvi fazi. Kot sama razumem trajnostni razvoj, ga razumem tako, da tako kot vsak organizem, tako ima tudi okolje sposobnost, samočistilne sposobnosti. In v tej prvi fazi je bilo, tako kot jaz razmišljam, mišljeno tako, da se bo vse ravnovesno, tudi ekonomija, narava se bo izhod ne več, ne da se jo ne bo več, ampak v tej smislu, da se bo sposobna sama obnoviti. In da bo... Od koga? Pred kom? Ne. Tako, da se bo obnavljala, da bo kvaliteta okolja še zmeri taka, da bo človek potem tudi, ne vem, živali, človek, da bo tam lahko zdravo živel, ne. Ampak na koncu pa, no, tako bom rekla, da razčistimo besede, kaj nekaj pomeni, zato ker dejansko smo vsi skeptični, ker nekaj piše, nekaj se govori, dela se pa nasprotno. In vsak vidi, kaj se dan skriva, ne, za ne vem, tako je, če pokripete, pogledate razne zadeve, kaj se skriva za znamkami, za znančanjem. Jaz nemam nič proti temu, da vi verjamete v trajnostni razvoj. Jaz te kupim. Še kaj? To pa še jaz stvar za komplicirano zadevo. Prosim, prosim. Evropa, po vašem mišljenju, v primerjavi, Sumerci, Rimčani, Rimljani, torej s propadnimi civilizacijami. Jaz nijem, ne vem, kako visokega mnenja o Evropi. Jaz sem mediteranc in če koga cenim v celi tej štoriji, ki jo poznam, potem so to predvsem Grki. Ne vsi, pač pa tisti, ki so bolj politični in veliko na politiko dali, to so Atenci. Evropa mislim, da je v bistvu špartanska zgodovina,
da je zgodovina, ki temelji na krščanstvu in Rimu, neka kombinacija krščanstva, Rima in Šparte, in da je ta paradigma, ki je v temelju antipolitična in antidemokratska, in večji del produktivistično, koristnostno, koristoljubna, izčrpana. Mislim, da Evropa bolj ali manj nima veliko za ponuditi več, da pa tisto, kar bi pa lahko, da je sila neskotno in poceni zapravlja. Bom probal samo na enem detalju to tematizirati, potem bom vrnil na samo Evropo. Domnevam, da nam je domače govorjenje o problemu bolonjske reforme. To pomeni približno reforma šolsko-izobraževalnih sistematik na makro ravni. Ko greste pogledati, kaj počno evropejci, pa kaj počne te evropejci, jaz se nima z evropejce, by the way. Potem pa mislim, da je predvsem tole, da v imenu evropejstva, da je v imenu razvoja dejansko pripeljano nekaj takega v igro, kar brez večjih, ne vem, brez večjih možnosti napake moč imenovati amerikanizacija izobraževalnega sistema. Stališča Evrope 18. 19. stoletja je to popritvita. To je nekaj takega, kar bi se spet, mislim, da brez večje možnosti napake dalo imenovati tehnizacija vsega šolskega. To pomeni došolskega, predšolskega, šolskega, postšolskega, akademskega in tako naprej. V tem pomenu, da mi imamo danes znotraj te bolonjske revolucije, to ni reforma, le še treniranje in ukvarjanje z enim vprašanjem. Tako mi treniramo, boljše rečeno drilamo, vojaško drilamo, učence, učenke, študentsko populacijo, s enim vprašanjem, to vprašanje je kako. To je tipično tehnično vprašanje. Od nas se terja, da znamo odgovarjati samo in predvsem na ta vprašanja, še več v pomenu, da znamo ta, kako izpeljati. Tipično evropska vprašanja, ki so izšla iz grške tradicije, so pa druga vprašanja, predvsem dva vprašanja. Eno je, kaj oziroma zakaj nekaj. Recimo, da je to tisto, kjer se je, dokud se je najviše pa uspela evropska znanost, še posebej v različnih formah naravoslovnih znanosti. Se pravi, ko ti vrtaš v vprašanje, kaj in zakaj, ti imaš popolnoma druge horizonte, druge namene, kot pa, če se ukvarjaš z nečim, kako. Tisto, kako iz tebe takoj drugače naredi inženira. In vsi šolanci postanejo takšne ali pa drugačne socialni inženiri, ki vse druge inženirajo. A ni normalno, da se ljudje po tako drugače odprejo. Skratka, znotraj bolonjske reforme treniramo predvsem kako vprašanje. Od tukaj potrebe po drilu, po statistiki, po vajah, po neskončnem ponavljanju enega in istega in hkrati po pozabi ali pa sprotnem pozabljanju postavljanja vprašanja, kaj nekaj je in zakaj nekaj je. Plus, last but not least, popolnoma v pozabo je šlo ključno evropsko vprašanje, to velja celo za krščanstvo in celo krščansko tradicijo. To je vprašanje, čemu nekaj. Če jaz, recimo, ko jaz dobim na podiplomce, pa se grem s mojimi podiplomci pogovarjati in skušam jih vprašati po razliki o zakaj vprašanju, pa čemu vprašanju, me gledal, kot da sem z lune padel. To je za njih isto vprašanje. Če nekdo reče čemu, oni mislijo, da je to sinonimna zadeva.
ki jo jezikovno zavoljo lepotnih razlogov uporabljaš, ne pa metodološko razlikujoča v pomenu. Čemu je nekaj, kar meri na smoter in smisel? To je tisto, kar je telos pri Aristotelu. Nekaj, kaj pa zakaj? Je vpraševanje po vzrokih in meri na tisto, kar se v grščini imenuje skopos, kar je cilj. Skratka, nimamo več možnosti niti razlikovanja med smotrom pa ciljem. Znotraj te nesreče. Se pravi, če gremo nazaj, Evropa je šla toliko daleč v zadnjih, pa to sta približno 20 let zdaj, kaj takega, 15-20, četrtstoletja, no? Da je na tej točki v imenu razvoja in investiranja v tehnične znanosti, v naravosloge in tako naprej, dobesedno skozi okno vrgla vso svojo ključno tradicijo, kar pomeni predvsem tradicijo dvoma, če rečem moderna. To pomeni metode in filozofija v končni inštanci. V trenutku, ko vržemo filozofijo skozi, to se nam zgodilo. V trenutku, ko mi izgubimo Grke, mi bi se morali zavedati, pa nimamo se odkot zavedati, da nič nam ne ostane več drugega kot krščanstvo. In obratno, če imamo napetost med Grki in krščanstvom, lahko se med sebojno resno dajemo tudi na ravni mišljenja, in da gremo v vojne. No, ta je vam. Se hoče tehnologizirati se. Ta Evropa ima v glavi nekaj zelo, zelo banalno hruševljevskega, primitivnega. Vi se nam spomnite enega govora iz 60-ih, ko Hrušev pride v Združene narode, pa se dao ničega odgovor, pa toče po uni govornici, češ, komunizem vas bo premagalo in mi vas bomo prehiteli, kapitalizmu govori, ne? Jaz imam zelo podoben občutek, da današnji Evropejci, ti nesrečni barozovsko, merkelovsko, olondovsko, pahorjevski, da dobesedno oni gredo tekmovati z Združenimi državami Amerike, misleč, da so Združene države Amerike number one. Mi imamo optiko, ki je še zmeraj taka, da gledamo proti zahodu, tako. Naši centri so v New York, naši centri so v Washington, tako da se nič ni zgodilo tam. In hočemo z njimi tekmovati in jih še morda celo prehiteti. In to razumemo kot, zdaj pa bomo oplemenitili svojo zgodovino in spet pademo v isto štorijo. Vsako danes se više napredemo v svakom pogledu. Brško se Evropejci spustili v to in mislim, da se je to zgodilo in bojim se, da je to brez možnosti vrnitve. Jaz mislim, da so izgubili vse, kar premorejo. Tekmovati z Ameriko pomeni ne zmoči tekmovati. Po jutršnjem, to je tisto, kar ekonomisti ne razumejo. Damjani, Šuštaršiči, sredih neskončenih je. Tekmovati pa s Kitajsko, to je samomor. Ne moramo mi tekmovati s Kitajci v pomenu, kdo bo bolj poceni proizvedel ta oni drugi t-shirt. Ne gre to tako. Ne gre. In zdaj, ko bi bilo treba biti, ko bom rekel, konzervativen, bojevati se za tradicije, v tem primeru meni najljubših Grkov, da mi jih skenstamo. In potem dobite podvojitve ur statistiki in ne vem česa. Kdo se bo učil Gršine? Kdo se bo učil Platona? Kdo bo bral Homerja? Kdo bo zmogel brati svetopismo? Kdo bo pojutrišnji rako bral Akvinca? Hegla? Nihče. V tem smislu danes dobimo, mislim, da sem to rekel in s tem lahko na nek način zaokrožim zadevo. Ko jaz dobim na podiplomcu na magisterskem in doktorskem študiju, pa jim dam resni tekst. Takih resni tekstov ni veliko, to vse skupaj 100 knjig naše civilizacije. Ne morejo prebrati. Niso zmožni, v tem smislu so za mene nepismeni. Paradoks, a veste, s čem se jaz ukvarjam s študentsko populacijo? Jaz jih učim brati težke tekste. Tisto, kar bi morali početi v osnovni šoli, pa po srednji šoli. Tu smo mi danes. Ko se neki, zdaj pa ne vem, katero besede hočete, da uporabim za Evropo, ko ste rekli Sumerci, ta veriga Sumercije in tako naprej, redno mislite kulture, civilizacije, kaj takega. Ko se neki kulturi civilizaciji zgodi kaj takega, kot se je zgodilo Evropejcem. Potem jaz mislim, da je treba razmišljati o kategorijah
zelo uspešno izstreljenega šusa v svoje lastno polje. Jaz mislim, da gre približno za to in da tu ni velike, velike možnosti napake. Od tukaj bi jaz rekel morda še ta stavek. Ne gre za to, da se nam je, ne vem kako, objektivno, da so se nam zaprli horizonti, da ne moremo več pokukati čez planke, da smo zapadli v krizo, da presvijem takrat. Ne, sami smo to proizvedli, oziroma sami puščamo, da nam to počno taki tipi, kot so, ne vem, eurokrati. Ko vi poslušate dikcije, načine govorjenja, stavke, jezikovne igre, ki jih uporabljajo ljudje kot ta Pahor in Merkova, ne, in če se malo ukvarjate s tem, imate samo dve možnosti, ena je, da ne verjamete in začnete o stvari govoriti in se hecati z tega, humoristične stavke pa tekste proizvati, ali pa če vzamete to resno, to vas lahko zdravje stane. Ne? To več ni normalno. V tem smislu imamo opravka s veliko kliniko. Tisto, kar je težko danes razumeti, je približno to. A niti ni morda samo v razumevanju zadeva, težko je sprejeti to. Mislim, da mi to že vsi nekako na nekaj način, na neki ravni razumemo. Težko je sprejeti, da živimo na neki kliniki, ki je pravzaprav velika klinika. V tem smislu mislim, da nam nikče to ni, če govorimo po prvi osebi množine Evropejci, da to ni nikče naredil, ampak da je to tisto, čemu smo se zapisali v imenu napredka, razvoja, bogatstva, nekega denarja. Jaz mislim, da bi bilo treba iti nazaj brat Goethe, ja? Cimo njegovega Fausta. Te zadeve so bile tam predebatirane. Sam, kdo danes Goethe bere, lepo prosim? Nihče. Kdo sploh bere? Nihče. Še danes niti ne gleda težkih filmov. Težki film. Halo? Film pa ja mora biti zabava in pozabna, ne? Če je zatežen film, pa ja ne bomo tako gledali, ne? V tem smislu mislim, da smo... če rečem, da smo brcni v temo, mislim, da sem zelo nežen, ampak... Ja. Mislim, da razumete, kaj sem mislil s to brcotom. Upam, da bodo mladi rekli... fuck off. Pa lahko je kratko vprašanje še z moje strani, moja radovednost. Potešite, koliko ste, da učite mlade brat? Jaz sem prebrala, da je to nekje, da se dogaja nekaj društvo Likej, ampak dobro se to ni to pomembno, ampak me nam zanima, kaj to pomeni, mogoče li kratka obrazlaga, kaj pomeni učiti brat? Ja. Kako bolj natančno, mislim, ste nekaj že v bistvu nisi povedali. Ja, to se najbolj hecno sliši, ne? Jaz sem že v tem poklicu predavateljskem približno 20 let, dobri. In se mi je najprej zdelo, da imamo opravka z lenimi ljudmi, da so študenti leni, da noče, da jih je treba tepiti, skratka. Potem sem ugotovil, da ne zmorejo. Kaj ti daš nek malo bolj zahtevni tekst in rečeš, sam ni treba, to imaš 5 strani, ni treba nič drugega, sam 5 strani. Ne zmorejo, oni ne morejo iti skozi 1, 2, 3 strani Aristotela ali pa tudi Marksa, ne, Hegla, kateregakoli zahtevnega teksta, ne morejo iti skozi. Pa niso butasti. Nasprotno, naše šole, naše fakultete jih ne učijo k temu. Naše fakultete, naše šole grejo iz predpostavke, ki je napačna. Da otroci, ko pridejo na faksa pa v srednjo šolo, da znajo brat. Znati brat ne pomeni poznati črke, pa črke znajo zlagati v besede, pa besede zlagati v stavke. To pomeni brat. Take pa take tekste. In tam ne zadošča, da veš, kaj je A, kaj je C, kaj je K. To ne zadošča. Veliko več je potreb. No in potem pa ostajamo pri konkretnem kakim vsako leto, to delamo v Kopru, v Likeju, imamo po eni strani predavanje, po drugi pa imamo branja. In pol beremo približno 5-10 strani, to delamo 5-10 krat, ko si dobimo
se dela 30-40 ur, se gre od besede do besede, od stavka do stavka in se razlaga, kako se bere zahtevne tekste. In to so procedure, ko omočaš druge, da začno zaupati sami vase, da vidijo, da je to nekaj, kar je vredno se uči. In potem začne ljudje brati, niso več so kompleksani, ker eden od pomembnih rezultatov današnje akademije je, da dobiš občutek, da si idiot. Kar je zelo normalno, ne? Strokovnjak za strokovnjakov, oni so sami specialisti za svoje področje. To pa nalagajo same specialistične reči. Na koncu ti kaj, do katerega sklepa prideš? Jezus Kristus vse vedo, jaz sem pa butast. Pa če me ne vidite, da so oni sami foh idioti, ki sicer v nulo poznajo tisto osko področje, o vsem drugem pa znajo manj kot nič. In ko ti napomnijo glavo s takimi visoko strokovnimi, visoko oktanskimi gorivi, priješ do sklepa, da si butast, halo, no in vse te butaste in delamo to, da jim skušamo reči, kaj bimo, ne, ne. Oni so v tebi delali butaste, ne gre za to in skušamo omočati. Se pravi, učiti brati v tem pomenu besede. Se pravi, beremo relativno zahtevne tekste, ali pa manj zahtevne, odvisno od populacije in to je, aha, od mladih pridejo od 15 let starih do 70 let starih, tako da in vse zaston seveda, akademija, univerza pa država, oni še niso sličali, tako je takega obstaja, kaj še da bi nam dali kakšni fičnik. Ne, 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 oni gonijo svojo bolonsko reformo in se gibljamo directly to the middle of the nowhere world. A to pomeni, da potem nekaj se lahko, ne vem? Če je nekdo, aha, samo res ne bi bilo pošteno. Tisti, ki me zanima in ki bi resno delali, ja, v Likej lahko prijete. Ja, celo načrtujemo, da bomo morda jeseni začeli na vašem koncu nekaj delati. Morda bomo probali z enim vikendom Likej pripeljati sem, potem morda kaki teden. Na Štajerskem smo zdaj povabljeni, skratka, ja, je interes. V Sloveniji se očitno nekaj premika, se nekaj dogaja. Neka nova generacija je na sceni, si upa in je pripravljena za vihati rokave. Pri intelektualnem delu je pa pri vsakem drugem manualnem, rudarskem ali pa ribiškem pravilu je isto. Gre za garanje, gre za branje in če nekoga zanima, če je motiviran in če bi se narad pridružil, seveda, z veseljem. Poglejte na likejsko stran, tam je par letnikov predavanj. Tudi nekateri teksti so, skratka, več stvari delamo. Če pa koga zanima, morda posreduješ kako informacijo, ki se me da dobiti, pa bom jaz govoril, pa nekdo od mojih sotrpinov. In kakšna je vaša predstava anti-Evrope? Predstava anti-Evrope? Ja, imam nekaj takega majčnega, mišljenega, ali 7-8 let nazaj, ko sem napisal eno utopistično knjigo, vse je več napisanje, ampak namena ne more biti zaenkrat objavljena, ki je posvečena temu vprašanju. Med bistvene probleme zahodnega sveta in še posebej Evrope, sodi to, da je organizirana kot država, kot narod, pričemer se država in narod razpadata v nekaj takega, kot je postmoderna družba, anonimna, medijsko krmiljena. Ampak to so elementi, o katerih sem o vseh sem nekaj malega povedal. Zdaj pa to, kar je anti, bi moj odgovor bil, jaz to percipiram kot poskus graditve mesta. Mi o pojmu mesta nimamo več elementarnega pojma. Ko reče mesto, potem pa mislim to, kar so Grki imenovali polis, to pomeni neka politična skupnost meščank in meščanov, ki medsebojno
nepopustljivo skrbijo za dobro življenje v svojem mestu. In tega več ne poznamo. Naša mesta so postala kombinacije spalnih naselij in nekoč tovarniških obratov, danes pa večji del mega polisi, uničeni s pomočjo cest, avtomobilov, tako imenovanih transportnih sredstev in tako naprej, v katerih mi nimamo elementarnega mesta, zdaj pa to mesto v pomenu topos, kjer bi se dobili, kjer bi debatirali, kjer bi odločali, kjer bi se skregali, kjer bi se stepli, kjer bi kadili, kjer bi skupnostno živeli. Na eni strani imamo popolnoma anonimne aglomeracije in na drugi strani imamo absolutno zaprtost v rusojevsko intimo družine, ki poka po vseh širih. Iz nečesar unikamor. To je moderna Evropa tudi. Tisto, kar jaz skušam misliti, je postaviti mesto, recimo mes, kjer bi bilo moč živeti tudi v javnosti, ne samo v fabrike, ali pa pred televizijo in v intimi svojega družinskega miru, in kjer bi se dalo odločati o tem, kaki vrtec ja, kaki vrtec ne, katera kanalizacija ja, katera kanalizacija ne. Zakaj ni treba razvoj, če imamo že preveč razvoj? Zakaj una cesta ne? Zakaj treba reducirati število avtomobilov za 80%? Zakaj tri pike? Vsi ti zakaj, ki bi se bolj lahko postavljali iz perspektive in v perspektivi čemu? Se pravi, moja anti-Evropa bi bila mesto, v katerem bi se meščanke in meščani bili zmožni spraševati na način čemu? Nekdo reče, da nimo. In s tem sklenem. Zdaj pa bomo tam imeli industrijsko, novo industrijske obrate in obrtno cono. Potem pa pridejo meščani in meščanke pa rečejo, čemu pa? Ja, na ta vprašanje treba odgovarjati. Ne pa pas na verigo, ki se glasi tako. Ja, če bomo imeli obrtno cono, potem pa bomo več delovnih mest. Če bomo imeli več delovnih mest, potem pa bomo več, potem pa bomo več, potem pa bomo več, ja in? Potem pa bomo več, potem pa bomo več, ja in, potem pa bomo več, potem pa bomo več. Čemu pa? Skratka, mesto, v katerem se bo moč slišati in izgovarjati, zelo banalno vprašanje, ki se glasi. Čemu pa? Tega vprašanja mi več nimamo. Mi več vprašanja, čemu ne premoremo. In ta čemu, čemu pa, je podoben tistemu, ki ga na individualni ravni starši moramo naučiti otroka, da ga izgovarja in pri otroku je to tisti ne. Se pravi, da pravi starš nauči otroka najprej ene besede, ta beseda se glasi ne. Tisti drugi starši, ki grejo po poti avtoritarnosti, pa rečejo, a, beseda ne je prepovedana, da ni v naši vzgoji, by the way. Tradicionalni ženske ne smejo reči ne, fantje si pa ne smejmo joka. No, razumete, kaj hočem reči. Tako kot moraš današnjega otroka naučiti ne, še posebej deklica, ne, tako bi jaz svoje mesto, ki je anti-Evropa, mislil v kategorijah, kako omogočiti, da v tem mestu postavljamo vprašanje, ki se glasi, čemu pa, kaj ti? Teža, čemu pa vprašanja je identična, kot je tisti prejšnji, ne. Tako, je pa, ja, je pa napisano to in, ja, ko bomo odrasli in ko se bodo alkoholiščine spremenile tudi v Sloveniji, morda bo knjigica objavljena, zagotovo je pa naslov bo Metis, kar je grška boginja number one, ja, to je tista, ki je nad Zeusom, to je tista, ki je bila zaljubljena v Odiseje. To je tista, ki je hkrati Atene in tak naprej. Kakšno vprašanje? Dr. Kuzmanič, najlepša hvala za današnji večer. Hvala tudi vsem vam, ki ste tukaj.
prijetno večer še naprej. Hvala lepa.